Pozdravljeni v novi oddaji. Vprašanje in odgovori o tem, kako lahko skozi AIQ metodo si pomagate bolj razumeti vaša stanja in skozi večje razumevanje se tudi lažje odločite, ali in na kakšen način jih lahko odpravljate ali pa si pomagate, da so stvari boljše. Danes imam spet pripravljena, bom odgovarjal na 3 vaše vprašanja, ki ste jih poslali na naš mail, tako da bom kar začel s prvim. AIQ metoda me spremlja, odkar sem jo spoznala. Priznam, da jo bolje dojemam, spremljam v teoriji, kot izvajam v praksi. Zato se moje težave ne rešujejo tako dobro, kot bi si želela. Ponovno imam vprašanje, na katere si ne znam odgovoriti oziroma se ga lotiti. Pogosto zbolevam, kar to pomeni, da je zame zima grozen čas, saj poberem vse viroze, ki mi pridejo blizu. Občutek imam, da se moj imunski sistem nikakor ne more postaviti nazaj. K sebi prihajam vse do meseca maja, ko je potem čez poletje boljše oziroma dobro, čez zimo pa se spet vse ponovi. Posledično imam zelo pogosto rahlo povišano temperaturo in me mrazi. Ko se takole opazujem in poskušam čim bolje čutiti svoje telo, opažam, da nanj vplivajo dogodki in počutja ljudi, ki jih srečujem na svoji poti. Zdi se mi, da čutim in vlečem nase težave in počutja ljudi, ki so mi blizu, in tudi ljudi, ki niso neposredno povezani z menoj. Na zavestni ravni si razložim, da so za usodo ljudje krivi sami in zanje nisem odgovorna, pa vendar vidim, da v sebi kopičim vse, kar sprejmem iz okolja. Ko se to nabere, zbolim, ne znam se zaščititi, da bi vsa občutja predelala in dala ven, preden me telo izda. Vse pogosteje čutim bolečine v mišicah, ki so večino časa napete in jih ne zmorem več sprostiti. Še posebej me bolijo noge in kolena. Prosim za razlago te pretirane občutljivosti na okolje in druge ljudi. Taka stanja ukaže na to, da dejansko poskušate na takšen način pokriti ali prikriti dejanski razlog in težave, ki jih imate, oziroma da imate sistem tako razvit, da enostavno skozi takšno pretirano občutljivost oziroma da na sebe vlečete težave drugih ljudi, s tem v bistvu ustvarjate občutek, da so za vaše težave krivi drugi ljudje oziroma ne določite pravega problema, in to je, da je konstantno aktivirano simpatično stanje, se pravi bolečina, strah, jeza, močna čustva, se pravi občutek bori se ali beži ali zmrzni, kar seveda ob kronični, dolgotrajni ali pa dolgoletni aktiviranosti pripelje do tega, da imunski sistem ne zmore se upirati boleznim oziroma da je nivo zdravja, ki ga je vaše telo sposobno proizvesti ali pa ohranjati, neprimerno. In kar pomeni, da je sposobnost, da rešujete situacijo ali pa da vaša okolica, od katere ste odvisni ali pa je odvisna od vas, rešuje situacijo, tega ne naredi. Zato je okolje, v katerem ste, očitno že dolgo časa, verjetno že celo življenje, zelo toksično in dejansko dela človeka bolanega. In zdaj, če nočemo spoznati, kaj nas dejansko dela bolanega, naredimo stvar tako, da v bistvu najdemo druge razloge. In tukaj lahko rečemo, da gre za alergijo na okolje, ne, v bistvu dejansko, kjer v bistvu odreagirate pretirano alergično na druge ljudi in na njihove težave, zato da na to projicirate dejanski problem, ki ga imate v svojem vsakdanjem življenju, in to je, da enostavno ne znate in ne zmorete ali pa ne smete urejevati stvari na način, da bi jih dejansko urejali in da bi bili urejene in da bi jih dokončno uredili. Ker ko nekaj primerno opaziš,
oceniš, poimenuješ, določiš, poiščeš, najdeš sam ali s pomočjo drugih primerno rešitev in potem to rešitev tudi apliciraš ter dovolj dobro in dokončno urediš problem, da ga pustiš s tem, da ga dejansko ugasneš oziroma da ga uničiš ali tudi lahko rečemo odpraviš, potem v bistvu se počutiš dobro, zaradi tega, ker imaš stvar urejeno, veš, da je dokončno urejena in s tem odpraviš strah pred sedanjostjo, ker v bistvu taka pretirana občutljivost, bolehnost in vlečenje težav nase kaže na to, da ima oseba strah pred sedanjostjo, verjetno pa to sigurno, ne, zraven pa posledično strah pred preteklostjo in strah pred prihodnostjo. Zato, ker če nekdo ne zna ali ne more sam ali v kombinaciji v partnerskem odnosu z drugo odraslo osebo primerno v sedanjosti urediti težave in jih dokončno odpraviti, potem seveda te težave uredi samodelno, ustvari občutek, da so urejene, čeprav so v bistvu urejene na pol ali pa zimprovizirano, kar pomeni, da te težave, ki jih ni do konca uredil, se lahko in se ponovadi ustanejo, lahko rečemo ustanejo od mrtvih in potem nas iz preteklosti v bistvu napadajo oziroma nam otežujejo sedanjost in v takem primeru je učinkovitost urejanja sedanjosti tem primerno slabša. In seveda, večkrat, ko smo v taki situaciji, da nas je strah sedanjosti in da se bojimo neurejenih ali pa na pol urejenih ali pa spregledanih ali pa namenoma spregledanih ali pa skozi senzorno-motorno iluzijo, v narekovajih spregledanih težav, ki nas potem takrat, ko je najmanj primerno, napadajo oziroma se vrnejo v naše življenje po tem, recimo, starem dobrem Murphyjevem zakonu, da če gre kaj narobe, bo narobe tudi šlo. In pri ljudeh, ki stvari ne znajo do konca urediti v sedanjosti, zaradi tega, ker imajo neprimerno čustveno zrelost in so tudi v okolju, ki ima neprimerno čustveno zrelost in alergijo na sproščanje ali strah pred sproščenostjo, ki potem vodi v to, da bolj jasno občutimo, kaj se dogaja v okolju, v katerem smo. Seveda pride do tega, da je ta neučinkovitost delovanja dovolj visoka, da je oseba kronično v toksičnem okolju, zaradi tega ima kronično porušeno pravilnost delovanja avtonomnega živčnega sistema in zaradi tega ima seveda potem tudi kronično porušeno učinkovitost delovanja v tem primeru imunskega sistema, kar jo konstantno spravlja nazaj v stanje nemoči in takšna večmesečna nemoč, bolehnost, ne morem se postaviti nazaj in da ste samo recimo med majem in oktobrom kakor toliko v redu, zelo pomaga prikriti in obrazložiti ali pa upravičiti, da enostavno tega ne zmorem, da ne morem se postaviti zase, da ne morem opaziti, kaj me moti, ovira, ogroža in omejuje, da ne morem vplivati na to sama ali pa vplivam na svojega partnerja, ki potem poskrbi zame oziroma mi pomaga pri dokončnem in kvalitetnem urejanju problemov, ter s tem v bistvu ustvarite manj toksično okolje, kjer pride do zmanjšanja kronične aktivacije simpatičnega stanja in seveda se potem lahko tudi imunski sistem postavi nazaj, ter se tako stanje uredi. Najverjetneje je to tako vedenje in tak vzorec reševanja ali pa še bolj rečeno nereševanja ali pa na pol reševanja problemov podedovan oziroma prenešen od enega od staršev, lahko tudi od starih staršev, ki so na podoben način v bistvu preložili problem na druge ljudi, hkrati so pa v bistvu sami sebe morali ali pa so se v narekovajih obsodili, da so morali konstantno biti bolani, nemočni in se slabo počutiti,
in v bistvu so morali iskati probleme, tako kot tukaj lepo opisujete, in ustvarjajo pač stanje hipohondra, ki jim omogoča, da ne morejo nič narediti, zaradi tega, ker v čustveni zrelosti nimajo dovolj podpore in seveda tudi nimajo podpore v telesu. Tako da v takih primerih priporočam AIQ programe, ki jih vodim, zaradi tega, ker tam v bistvu greste v dovolj konkretno soočanje s tem, koliko ste močni ali pa koliko ste nemočni, zaradi tega, ker so programi relativno zahtevni, ker morate biti v njih 6krat na teden pa 1 uro vsak večer, skoraj razen petka, kar pomeni, da se morate odločiti in morate iti v soočanje z dejstvi na takšen način, na kakšno stanje v telesu je. Vaje so vodene tako, da jih je zelo težko ali pa jih v bistvu ne morete izvajati na podzavesten način, kar recimo, ko delate vaje sami ali pa jih izvajate po PDF-u, je bistveno lažje vajo delati na pol oziroma vajo delati tako, da se ne poglobiš v njo, ker si sam s sabo in takrat ima podzavest bistveno večjo moč in vpliv, ter tudi zavest, zaradi tega, ker je noben ne nadzira ali pa vodi s figo v žepu dela vajo in zaradi tega seveda pride tudi do manjšega povišanja senzorne občutljivosti in sposobnosti, da bi začutili, kaj se dogaja v telesu. Hkrati pa na vsakem programu učim tudi, kako izboljšati uporabo agresivnega vedenja, agresivnih čustev, da se manj bojimo videti, slišati, zavohati, okušati, spoznati, kaj točno ali pa kaj je tisto, kar nas dejansko moti, ovira, ogroža in omejuje, in s tem v bistvu odpravimo potrebo, da skozi preneseno vedenje ali pa projekcijo teh potlačenih strahov na drugo vedenje, na druge osebe ustvarjamo alergične reakcije in se vrtimo v začaranem krogu. Ker če imate kroničen problem, ki se ne odpravlja, ki se ne ureja, ki se ne spreminja, potem očitno tudi ne spreminjate stanja senzorno-motorne amnezije ali pa senzorno-motorne odtujenosti, zato je potrebno iti bolj odločno in bolj globoko v učenje AIQ-ja, da se lahko to postopoma spremeni in da odkrijete in spoznate, kje so tiste področja, kjer ne morete iti naprej, ter se znate potem tudi seveda zaradi lastne spremembe spremeniti tudi partnerski odnos in s tem v bistvu si olajšati življenje, ker v bistvu 2 veliko lažje stvari uredita kot eden, sploh če si medsebojno zaupata in imata isti skupen interes. Drugo vprašanje. Vljudno vas prosim za pomoč. Izvid ultrazvoka mehkih tkiv ahilove tetive kaže na to, da je ahilova tetiva obojestransko v prehodnem območju rahlo zadebljena, struktura vlaken je še ohranjena, tetiva je pa nekoliko bolj hipoehogena. Predvsem na levi strani je vidno zmerno vraščanje žilja v spodnji del ahilove tetive. Zdravnik radiolog predlaga cikel fizioterapije. Bolečine kljuvajoče se pojavijo vsak večer in me ponoči zbujajo, malce jih omilim z analginom in masažo, napotnico še čakam. Kaj vi predlagate, bi vaše AIQ vaje pomagale? Vaše pomoči bom res vesela, saj se s temi bolečinami soočam že od avgusta 2022 dalje. Predvidevam, da so mi s temi bolečinami izražene težave, ki jih imam na drugih področjih, vendar si ne znam pomagati, zato se obračam na vas. Pri ahilovi tetivi, oziroma tukaj govorimo o spremembi strukture ahilove tetive, kar kaže na to, da mora obstajati predhodna sprememba funkcije zadnjega dela telesa, se pravi, ker ahilova tetiva
je spodnji del oziroma del refleksa zelene luči, se pravi te refleksa, kjer napnemo zadnji del telesa, zato da se pripravimo na dejanje. Se pravi, kot da čakamo na to, da se bo prižgala zelena luč. Ta napetost gre v bistvu do obrvi, preko glave, nazaj po vratu, čez hrbet, čez oberitnice in po zadnjem delu obeh nog do pet in potem pod petom še prek stopal do prstov nog. In zdaj, če je v ahilovi tetivi kljuvajoča bolečina in pride do sprememb tkiva, potem pomeni, da je funkcija, v katero je vpeta ahilova tetiva, to je pa refleks zelene luči, mora biti že dolg časa spremenjena. In zaradi tega, ker so mišice refleksa zelene luči, se pravi zadnjega dela telesa, močno napete, je seveda premočna napetost tudi na koncu, na spodnjem delu pri ahilovi tetivi. In ta napetost potem, ko traja dlje časa, spremeni, zaradi dolgotrajne spremembe funkcije pride tudi do spremembe strukture in potem pride pa do vedno močnejših opozoril z telesa v obliki, v tem primeru, kljuvajočih bolečin, ki se pojavljajo vsak večer in me ponoči zbujajo. Kaže na to, da definitivno nimate, da ste izgubili sposobnost zmanjšanja napetosti mišic v zadnjem delu telesa. Ker če druga ne, je popolnoma nelogično, da bi imeli ponoči ali pa, ko greste spat, ko vas pol ponoči zbujajo mišice v zadnjem delu telesa napete, ker funkcija teh mišic zelene luči je, da osebo dvignejo v pokončni položaj, jo napnejo, kot da napnete lok in vas pripravijo na to, da boste lahko s to napetostjo, ki ste jo akumulirali v zadnji del telesa, jo spremenili v gibanje, v dejanje, s katerim boste lahko vplivali na določeno okolje in naredili določena dejanja. In zdaj, ko greste spat, je popolnoma nelogično, da bi imeli mišice refleksa zelene luči napete, ker jih za spanje ne potrebujete. Za spanje potrebujemo sproščeno, mehko telo, plus tega ležimo na hrbtu ali pa na boku, na postelji, kar pomeni, da gravitacija na nas, da se ne rabimo boriti proti gravitaciji, ampak da dejansko bi morali imeti mišice erektorjev, se pravi mišice, ki nas držijo pokonci ali pa dvignejo v pokončni položaj, neaktivne, kar samo kaže na to, da so mišice zadnjega dela telesa v kronični napetosti, se pravi, ta napetost je stalna, jo imate tudi zvečer, ko bi se morali umiriti in se počasi iz stoječega premakniti v ležeči položaj, da vas ponoči zbujajo, ko bi morali imeti mišice zadnjega dela telesa ugasnjene, ker spite in počivate. Zatorej je potrebno spremeniti napetost oziroma spremeniti delovanje senzorno-mišične povratne zanke, ker očitno vaš živčni sistem drži te mišice napete, čeprav za to ni nobene potrebe. Hkrati se pa vaš živčni sistem ne čuti in ne zaveda, da so te mišice napete po nepotrebnem in s tem v bistvu izgubljate sposobnost, da bi z lastnim mišičnim sistemom, z lastnim živčnim sistemom spremenili napetosti v mišičnih tkivih in s tem zmanjšali napetost mišic in s tem sprostili tudi spodnji del telesa, se pravi v tem primeru recimo ritno mišico, zadnjo stegensko mišico, mečo, in ko bi se te mišice sprostile in se bi s tem tudi podaljšale, bi se tudi ta nategnjenost in napetost, ki jo imate v ahilovi tetivi oziroma v spodnjem delu stopala, v peti, zmanjšala in potem ne bi bilo energije, da bi jo lahko spreminjali v kljuvajočo se bolečino. Kako sprostiti mišice zadnjega dela telesa in zmanjšati senzorno-motorno amnezijo v tem delu telesa in tudi pol se naučiti, kako to ohraniti sproščeno ali pa spremeniti kronično napetost ali pa kronično aktivacijo
refleksa zelene luči v dinamično aktivacijo, takrat, se pravi, ko potrebujete, se pa lahko učite pri vsakem učitelju AIQ metode, ker je pač se za to tudi so usposobljeni. Višja, ko je stopnja učitelja, pri katerem se učite več različnih znanj in načinov ima, da vam lahko pomaga zmanjšati senzorno-motorno amnezijo v zadnjem delu telesa. Ko boste pa potem s samim delom in zniževanjem senzorne amnezije in zmanjševanjem motorne amnezije opazili veliko bolj jasno, kaj se vse dogaja v telesu in katere situacije, kateri odnosi, katera dejanja vam premočno aktivirajo refleks zelene luči in ga tudi potem držijo napetega dlje, kot je potrebno. Se pravi, ker namen zelene luči je, da se pripravite na dejanje in potem dejanje naredite. In ko delate dejanje, se zelena luč ugasne in energijo, ki ste jo skozi aktivacijo zelene luči akumulirali v zadnji del telesa, spremenite v dejanja in z dejanji uredite tisto, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje. Običajno se potem lahko opazi, ko skozi vaje in razlago bolj razumete in bolj opazujete in bolj čutite, kaj počnete, zakaj imate ta problem, in običajno se pri takem stanju, kot so Hillova tetiva, pokaže, da oseba se v bistvu boji do konca sprostiti zeleno luč in da v bistvu kronično zakrčenost mišic zelene luči uporablja kot ročno zavoro, kjer v bistvu sama sebe s to kronično nezmožnostjo, da sprosti mišice zadnjega dela telesa, ovira ali onemogoča ali omejuje, da ne naredi dejanja naprej, v smeri naprej, dovolj jasno, dovolj odločno, pravočasno in dokončno. Kar seveda zmanjša učinkovitost uporabe čustev, učinkovitost reševanja problemov, in bolj, ko je oseba neučinkovita pri reševanju problemov, bolj je kronično zakrčena, bolj je kronično napeta in se s tem seveda tudi drži v takem stanju, da ne čuti samo sebe, da se ne zaveda tega, kaj se je vse dogajalo v njeni preteklosti, kaj mu vse spravljeno v svojem telesu, in v bistvu lahko ohranja in živi v določeni iluziji, da so stvari drugačne, kot so v resnici. Hkrati ima pa tudi tako močno napete noge, kar sem večkrat že govoril v odgovorih na druga vprašanja, vezana na noge, da s tako napetimi nogami v bistvu ohranja distanco in nerazumevanje ali pa nezmožnost, da spregleda, iz kje izhaja, na čem stoji, kdo je, s kom je in iz kje, kdo so ljudje, ki jih ima v svoji krvi, oziroma njeni predniki, in na ta način v bistvu lahko ohranja iluzijo, da je drugačna, kot dejansko je, so tla, na katerih stoji, in pride potem take kljuvajoče bolečine, seveda kot logična posledica, ki se, če ne boste povečali sposobnost, da sprostite zadnji del telesa, kar je pa spet vezano na večanje sposobnosti, da bolj znate urediti probleme, in to glede na to, da ste ženska, je še toliko bolj pomembno, da težje probleme, da bolj zahtevna dejanja, kjer je potrebno več moči, več odločnosti, več sile, več impulzivnosti, znate izvesti s pomočjo partnerja, ki vas na ta način razbremeni in dvigne učinkovitost vašega ali pa vajinega sodelovanja in dela. In taka oseba je potem bolj zadovoljna, se počuti bolj varno, je bolj sproščena in zaspi mirnejše, z mirnim spancem in z manj napetim hrbtom, ker v bistvu ne rabi biti v stalni pripravljenosti, da skoči v luft in da se bori, pobegne ali pa odreagira, kar seveda onemogoči in zmanjša kljuvanje in bolečine, ter seveda zmanjša tudi verjetnost, da se ta težava, ki jo imate zdaj v Hillovi tetivi, potem preseli ali pa razširi tudi v stopalo, koleno ali kolk ter ledven del hrbta ali išias, kar je zelo
pogosta progresija neurejenih ali pa dlje časa neurejenih težav z ahilovo tetivo. Še tretje, kaj menite o razlogih in vzrokih za nastanek disleksije? Ali je to motnjo v odrasli dobi mogoče zdraviti? Ali imate kakšen nasvet za reševanje ali blaženje disleksije pri osebi v zrelih letih? Na splošno iz prakse dela z osebami z disleksijo, tako mlajšimi kot starejšimi oziroma odraslimi, je vedno prisotno deregulirano delovanje avtonomnega živčnega sistema, ki zaradi tega drugače, se pravi, oseba je veliko bolj napeta, v mislih je veliko bolj prisotno premlevanje, manj razmišljanje in prisotna je tudi močna blokada spontanega in avtentičnega izražanja zaradi določenih razlogov oziroma odnosov, v katerih je oseba živela v otroštvu. In v takem primeru pride do tega, da more pogosto ali pa je bilo dobro, da je držala jezik za zobmi oziroma je imela zaprta, je bila tiho, ni povedala stvari. Pogosto je to tudi vezano na to, da otrok tak način ali pa tak vzgled verbalnega izražanja ali pa uporabe verbalnega izražanja dobi oziroma vidi in prenese od enega od staršev, sem ga potem še dodatno potencira in se potem lahko pri otroku ta disleksija izrazi, čeprav je vir napetosti ali pa pretirane zakrčenosti mišic okrog čeljusti ali pa v zgornjem delu trupa, prsni koš, ramenski obroč, vrat in glava, da ima tako zakrčenost že tudi en od njegovih staršev in potem seveda tukaj pride pol do še večje, še močnejše kontrakcije, zaradi tega, ker bi naslednja generacija še več hotela povedati, še rajš imela še več tega za narediti, oziroma je problem zaradi tega, ker je neurejen že v prejšnji generaciji, se potem še potenciral v naslednji. In prisotno je okolje z visokim tlakom, zaradi tega v bistvu pride tudi do visoke napetosti v telesu. Visoka napetost v telesu, ki se pa ne sme uporabiti za reševanje problemov, se pa potem uporablja za to, da oseba zadrži to napetost v sebi in da ne izraža na spontan in avtentičen način tega, kar v bistvu misli, kar čuti, kar bi čutila ali pa se zaveda noter v sebi, v globini, da bi bilo potrebno narediti. In v takem primeru se naredi vedno večja ločenost med zavestjo in med mišicami, ki so vezane na govor in na govorjenje, od dihalnih mišic do mišic vratu, do mišic, ki premikajo jezik in čeljust, in pride do diferenciacije oziroma prevelike ločenosti enega, se pravi tega, kaj oseba misli in tega, kaj oseba pove ali pa kako pove, kar potem lahko privede do disleksije. Hkrati pa sem opazil pri takih ljudeh, da jim praviloma gre njihov glas, da ne prenesejo svojega lastnega glasu, da ne marajo svojega lastnega glasu in se tudi ne poslušajo, kaj govorijo. Se pravi, to, ko pride ven iz njihovih ust, poskušajo preslišati, kar običajno je tudi se pol pokazalo, da je to, kar sem jaz zapovedati, ali pa da je njihov glas, sploh v zgodnjem otroštvu v obliki jokanja ali pa ko so na kak drug način, ki ga je otroku dostopen, opozarjali na ali pa so poskušali dobiti pozornost od staršev, da bi jim pokazali na otroški način, da stvari niso v redu in so potem seveda od staršev upravičeno pričakovali, da bojo svojo odraslostjo in večjo možnostjo vplivanja na sebe in na druge uredili tisto, kar je otroka motilo, oviralo, ogrožalo, omejevalo, ampak se to ni zgodilo in je bil dejansko ta njihov glas
njihovo opozarjanje bolj podobno tistem pregovoru, ki reče, da psi lajajo, karavana gre pa mimo. In zaradi tega, ker se ne more poslušati ali pa že sam sebi tečen ali pa čuti otrok, da je s tem, ko non-stop sprašuje, pa non-stop govori, pa imamo to, pa imamo ono, ali pa očeta in mama že ali pa oče organsko nista mogla več poslušati njegovega glasu, ki je non-stop nekaj hotel, ker je bil prezahteven. Potem nehajo in ne morejo poslušati same sebe, in ker ne poslušajo same sebe, potem tudi seveda ni povratne informacije, ko pride glas iz ust, skozi sluh nazaj v zavest, da oseba posluša, kaj govori, in da na osnovi tega, kar sliši, kaj je povedala, lahko presoja, ali je to, kar je hotela povedati ali pa prebrati, dejansko tisto, kar je prišlo ven iz njenega telesa v obliki glasu. In recimo pri šolanju za učitelja AIQ metode je veliko poudarka namenjena ravno tem, da se naučijo slišati, kaj govorijo, zaradi tega, ker ko dajete razlago ali pa ko učitelj vodi vajo, mora biti prepričan, kaj je povedal, zaradi tega, ker če on ne ve, kaj je rekel, da je mislil povedati eno, povedal je pa nekaj druga, kar je v bistvu, lahko rečemo, tudi neka vrsta govorne napake ali pa težave, potem ne more vedeti, ali gleda, ali stranka, ki jo uči vajo, dejansko dela točno tisto, kar je učitelj povedal, ali ne. Zdaj, ko pa posluša samega sebe, kako govori, pa ve, kaj je povedal, in potem lahko tudi to, kar vidi pri stranki, loči, ali dejansko je stranka prav slišala, pa ne zna narediti zaradi senzorne motorne amnezije, ali pa stranka ga ni niti, ali pa je stranka ga nepravilno razumela, ali pa on nepravilno povedal. In pri disleksiji je ta problem, da se ne noče slišati oziroma da se mu lasten glas upira, ponovadi predvsem zaradi tega, ker je ta njegov glas umeten oziroma je fake, se pravi, da je njegova persona zaigrana, da ni avtentična, taka, da ne more poslušati ali pa slabo sliši samega sebe, hkrati je pa zaradi neučinkovite komunikacije in neučinkovitega načina govorjenja ali pa pogovora, in ker s pogovorom ne reši stvari, ker je že od majhnega tega navajen, stalno v preveč neurejenem in toksičnem okolju, kar seveda spet povečuje nepravilno delovanje avtoimunskega sistema, ki potem povečuje nepravilno delovanje tudi živčnega sistema na splošno, zavesti in pretirane odtujenosti med zavestjo in mišicami v zgornjem delu telesa. Tako da pri delu se velikokrat srečujem s takimi stvarmi in oseba skozi učenje AIQ metode in dvigovanje čustvene zrelosti ter zmanjševanje senzorno-motorne amnezije potem tudi uspešno zmanjša to težavo in v bistvu odpravi odpor, ali pa zmanjša in kasneje seveda odpravi tudi odpor do lastnega glasu, ker v bistvu začne skozi dvigovanje čustvene zrelosti svoj glas, njegov glas imeti tudi večjo integriteto, večjo moč, večji vpliv, in potem v bistvu ne dojema svoj glas kot glas vpijočega v puščavi, ampak kot glas nekoga, ki ve, kaj hoče, in potem zna to tudi skomunicirati in doseči, da se problem, ki ga moti, ali pa njega ali njegove, ki so v njegovi interesni sferi, moti, ovira, ogroža in omejuje, in ta problem lahko potem tudi uspešno odpravlja, ter ni več v kronični simpatičnosti in se seveda potem tudi spremeni delovanje tako zavesti, kot zmanjša se napetost v vratu, ramenskem obroču, v predelu vratu, v predelu čeljusti, generalno pride do večje sprostitve, več parasimpatičnega stanja, kar pa seveda potem vodi v večjo uigranost tega, kar imate tukaj, da imate pa tudi tukaj, in da to, kar poveste, slišite in vas ni strah ali pa groza ali pa da nimate odpora
pred tem, kaj poveste in kako bo okolica odreagirala na to, kar ste povedali. Tako da upam, da vam bo povedano v pomoč. Seveda pa odprava teh težav, o katerih sem govoril, to ni nekaj, kar uredite v enem tednu ali pa 2 tednih ali pa enem mesecu ali pa 2 mesecih, ampak zahteva večmesečno, včasih tudi večletno vztrajno delo in spreminjanje delovanja tako živčnega kot mišičnega sistema, vezano je potem tudi na dihanje, ker pač take kronične težave, kot jih opisujete v svojih vprašanjih, so resna stvar in so posledica dolgoletne ali pa večgeneracijskega prenosa travm in neučinkovitega vedenja in tega, da predniki zaradi objektivnih ali pa subjektivnih razlogov niso morali, znali ali hoteli urediti določenih problemov in so se potem te problemi dedovali na naslednjo generacijo. In v določeni točki je tega toliko, da oseba več ne zmore in potem poskuša to urediti in seveda se tudi urediti potem ne da čez noč in je urejanje, če hočete to dejansko urediti celostno in trajno, zahteven proces, ki je pogosto neprijeten, ampak ob konsistentnosti in vedno boljšem razumevanju in odnosu do sebe so uspehi vedno prisotni. Tako da, toliko za danes. Če vam je vse skupaj koristno, se prijavite na AEQ kanal. Če imate vprašanja, na katera še nisem do zdaj podal odgovor, nam ga pošljite na mail delavnica@aeq.si in se vidimo naslednji četrtek ob isti uri. Lep pozdrav in lahko noč.